Gobova juha se bo začela kuhati. Mama, kaj boš naredila? Pa bom te začela rezati. No, ti kar. Mama, gobe sta nabrala Zvonka in Franci, mama jih bo spremenila v juho. To se tako razreže. Pa muhe nagajajo, v redu bo. V redu. To se pa spuca, kar je kar kakor. A se pa spet zreže. To je pa hrdo, se pa stran vdreže. Če imaš veliko gob, se s tem lahko pol to tako špilaš, če pa ne, pa tudi to porabo. To pa bolj trdno zrežem, ker so štočki, ki je bolj trdo. To postavim, da bo voda zavrela, ker gobe moram popariti. Gobe se najprej opere. Ko se jih nareže, se jih potem še opere. Da grejo kakšni črvi ven. Še nore. Dam pa čebula pripravila. Ostanke gob se nese v gob. Da bom počakala, da bo voda zavrela. To kljuka. Ne se šel. To. V redu. To nesem v gost. Ha? To nesem v gost, da bojo nove zrasle. Da bo še lahko kuhala župo. Se ti bi pa lahko že pohala. To dam. Olej noter. Ne bom popadla gobe, ko se morajo voda zavrati, pa popad teh kola.
to, za to. Če bi bile kaj strupene ali pa kaj, da so sigurne. Daj pa dam že gor čebula, pa to pretestam. Da bo rumena, vam pokazala po. To še premešam takola, da je sad dost popaljene. Da jih pa odcedim. Pa dam pa če česa vnotr. Tisga imam pa že bem pokazala, kuha. Česen. Je pa že pripravljen. Ja. Tukaj že lepo diši čebula. A čisto rumene može biti. Ja, ja. Daj pa, kaj že tokla rumena, pa nam tokla česna noter. To je tola, tak česen. Tako, daj moram pa že dati noter gobe. Daj moram pa tudi gobe pretenske. To se mora teda i počas pinstat i dnab na meni. Tako. Daj vam pa pokrila. Da cajta vam pa naredila moka prežgala za poli noter. Noter si dala olje, ne? Ja, olje sem dala. In to moraš zdaj pogret, pregret? Ja, zdaj so... Da imam zdaj za... To mešati, s tom pa ne. Ambilne ne znam. Da boš jih malo roče. Ko boje prepražene, da je gobe, lahko imaš brez krompirja, lahko pa tudi eden krompir ali pa dva kukr vas bo za jesti, pa lahko krompir posebej skuhaš, na kocke mehne, pa daš noter. Če pa češ, pa tudi lahko zraven skuhaš. Sam poli boš del kuhati, tako pa lahko hitr župa skončaš. Zdaj po moje žibo. Mora pa skos mešati, rec. Na vsake to cajt mora premešati. Ne moraš na vsake to cajta premešati. Thank you.
kuha, da jim prižgeš moka. Sem dala še nečkaj. Tako. Bo želik, da je dober. Zdaj kapel se poli zaliješ, kaj je zadost. Zmesla voda. To bo želik, da je krkele. Takle prepražiš. Pa pa. Uba! No, dobro je. Ne, ne. To se mi se skoži. Tako. Daj pa, to bo tola dost prepražen. Ono pa tola daj noter. Dobre, pa notru lijem. Pa plin ugasnem. Da bo še treba zaliti, veš, saj ti spočus. Daj pa, Meri, to je lorber. To daš noter za okos. To. To da bo videla napisan. Timjan. Mal timjana. Takle, še to je preč, tak. To. Ma papra. Curry. Me ta rajši še kakšne druge začimbe, pa lahko več sort daš. Ne moram še zaleti. Mal vegete notar tudi, kaj ne vem, če imate tam tola. Premešanica večjih začimb. Vegeta je tudi kot sol. Na žlička sem dal.
soliš pa tok, kukar na teraclenu, tako. Da nam kazala, da je še so. Oregano tudi, tole, oregano. Naredi, kukor nam paše. Se pravi, gosto pa naredimo tako, kukor nam paše. Ja, kukor vam paše. Če daš krompir, potem je še bolj gosta, ne? Ja, da krompir lahko dam. Sol. Ja. Zdaj mora pa še malo vrati. Eni 10 minut. In potem bo juha gotova. Na, tako. Tukaj, da je gosta, oni pa, če bojo imeli rajši bolj čista. Bolj zalijejo. Če bojo pa raj bolj gosta, pa lahko krompir daje noter. No, super. Tako, da pa lahko. Odlična je. Zelo dobra je juha. Se je že probalo? Že. Tako. Meni zelo dobro sem skuhala, pravi. Kot vedno.